Vrtojoti vsakega decembra pripravijo poseben dogodek, ki mu rečejo Kenshiki. To v prevodu pomeni seznanjenje. No in letos so nas seznanili s prav posebno novostjo. Ja, zdaj ima tudi Toyota baterijski električni avto. In to je zelo velika novica, ker je Toyota večkrat podaril, da seveda verjame v električne avtomobile, ampak za točno določene namene. Zdaj pa je prišla ven z avtomobilom, ki je velik, družinski avto, se pravi prvi avto v družini. Mi nismo do zdaj govorili drugače, najprej da to poudarim. Mi smo že zadnjih 25 let, ko smo predstavili od prvega Priusa, govorili, da elektrificirana vozila bojo stvar prihodnosti. Smo rekli, da je to osnova, da enkrat pridemo do električnega avtomobila. Je pa novo, da smo zdaj ocenili, da je prišel čas. Smo videli, da so stranke veliko hitreje bili pripravljene sprejeti električni pogon, da so ga pripravljene uporabljati za veliko širši namen aktivnosti in zaradi tega smo tudi mi sledili temu in predstavili prvega električnega SUV-ja. BZ4X je zgolj začetek Toyotine baterijske elektrodobe. Na novi platformi za električne avtomobile je namreč že pripravljena naslednja peterica BZ-jev. Pri vseh obljubljajo 450 km normnega dosega, tudi hitro polnjenje 150 kW polnilcem, a zanimivo pri tem je, da BZ4X nima oznake Cross, kaj te naslednje prednosti poudarja le redko katera električna znamka. RAV4 is a relatively capable off-road performer, but I would say that the BZ4X outperforms it and is even heading towards Land Cruiser territory. It's that good. Naloga dogodka Kenshiki je ponuditi tudi pogled bolj daleč v prihodnost in naslednja faza elektromobilnosti so baterije v trdnem agregatnem stanju. To je res, solid state baterije razvijamo, začeli bomo z hibridnimi vozili, kjer potrebujemo izjemno kratke čase polnenja in praznenja baterije in tam mislimo, da nam bo prišli bolj prav kot v električnih. Seveda je pa plan enkrat to tehnologijo pripeljati tudi v električne avtomobile. Ne morem komentirati dokdaj, ampak sigurno pred 2030 v hibridnih vozilih. V hibridnem, samopolnilnem električnem vozilu pa najdemo tudi Toyotin dosežek za današnje čase. Bipolarna baterija je nova tehnologija baterije, je zasnovana na nikel metal hybrid bateriji in ta baterija omogoča 50% zmanjšanje teže in količine in dvakrat večjo koncentracijo energije. S tem, ko zmanjšujemo baterijo, zmanjšujemo tudi potrebo redkih kovinov. Kaj smo mislili s tem, ko smo rekli, da je to dosežek za današnje čase? And now we're applying the same kind of breakthrough thinking to our lithium-ion batteries, and our experience gives us the confidence that we can reduce the cost of lithium-ion battery electric vehicle batteries by 30% or even more. No, baterije z manj redkimi kovinami so del hibridnega pogona pete generacije in prvi so to v sklopu gradili v novega Crossa, v prvo Corolla Cross. The CHR continues to be a strong performer. However, we do see the opportunity to meet the needs of customers that require more space and practicality. Govorimo torej o občutno bolj prostornem SUV-ju kot je tisti Cross, ki se je uvrstil v finale izbora za slovenski avto leta 2022. Seveda gre za avto, pri katerem ima razum več veljave kot pa čustva in prvi vtis nam pravi, da bi znal kar močno vznemiriti trgovce s konkurenčnimi SUV-ji. A vrnimo se v prihodnost. Seveda so bili tudi tokrat v ospredju projekti vezani na gorivne celice in videli smo tudi nekaj konkretnih možnosti rabe Mirajevega pogona. A pustimo to tematiko za ločen prispevek, kajti vodik so na tokratnem Kenshikiju prikazali tudi v drugačni vlogi, kot gorivo za klasičen bencinski motor. V tem primeru ne gre za popolnoma ničelno oglično vozila, gre za enak pristop, kot so ga izbrali že mnogi proizvajalci letal, čezoceanskih tovornih ladij in drugih gigantskih strojev. To je ideja, ki so recimo marsikateri avtomobilisti že zdavno pokopali, saj lahko pri običajnih avtih na elektriko rešimo več muh na en mah. A v dirkalniku, sploh za daljše razdalje, kot je recimo Rally, bi takšna ideja morda celo lahko imela smisel. Ker pragmatično gledano, cilj ni to, da ves vozni park elektrificiramo. Cilj je očistiti naše ozračje.
električni avtomobili bojo predstavljali en večji segment verjetno dekarbonizacije, vendar v določenih primerih ne bojo bili primerni. In tudi mislimo, da bo v naslednjem obdobju, dokler nimamo zadostne infrastrukture polnilnih mest, zadostne infrastrukture črpalk z vodikom, dokler nimamo prave tehnologije baterij, ki bojo dejansko privedle električne avte, da bojo dostopni vsakemu, da bomo še zmer potrebovali vozila, kot so hibridna vozila in pa priključni hibridi. In v tej zadnji izjavi se kaže tudi razlog, zakaj Toyota na nedavnem okoljskem forumu v Glasgowu ni podpisala tiste tako močno pričakovane zaveze. V COP26 je šlo za izjavo, da se bomo zavezali, da bomo ponujali vozila z ničelnimi emisijami po letu 2040. Kljub temu, da mi smo pripravljeni narediti vse in v določenih regijah, kot v Evropi, od leta 2035 bomo imeli samo vozila z ničelnimi emisijami. Smo prav slišali? Poslušajmo še enkrat. Po letu 2035 planiramo, da bomo tudi mi prodajali samo še vozila z ničelno emisijo v Evropi. Aha, v Evropi. No, poslušajmo naprej. Kljub temu, da mi smo pripravljeni narediti vse, je Toyota globalno podjetje, ki zagotavlja prevoz na vseh koncih sveta. Mi prodajamo avtomobile v več kot 180 državah po svetu in nekatere regije in nekatere države ne bodo imele možnosti imeti infrastrukture, da bi zagotovile ničelne emisije v vožnji. Zaradi tega bomo v teh državah morali še zmer ponujati normalna vozila in seveda neka efikasna hibridna ali priključno hibridna vozila z novo tehnologijo bojo veliko bolj prispevala k okolju, kot da mi ne ponujamo teh vozil. Torej, na tokratnem seznanjenju s Toyotinim pogledom v prihodnost smo se še enkrat naučili, da največji avtomobilski proizvajalec razmišlja racionalno in čeprav redno testira nove ideje, se z njimi vendarle ne zaletava. Ja, včasih so zaradi tega pozni, a ta očitek v Bruslju očitno znajo sprejeti. Kakorkoli, realen pristop kažeta tudi dva nova modela, ki smo jo pobliže spoznali v zadnjem mesecu, Aygo X in pa GR86. Namreč, to sta nehibridna modela te hibridne znamke. Na eden izmed njih osvoji vaš naslednji klik.